Dobrodošli. Vsi vemo, da je e-pošta najbolj ranljiv vektor za kibernetske napade, ker je za napadalca najlažja dostopna točka do ciljne žrtve. Medtem ko se danes večina zanaša na tradicionalno zaščito, kot so različni spam filtri in antivirusna programska oprema, le ti ne morejo ujeti vse pogostejših in sofisticiranih napadov pred zlonamerno programsko opremo, ki se nahaja v prilogah, v različnih prikritih povezavah, phishingom in lažjim predstavljanjem. V tem videu si bomo ogledali del Trelixove email security rešitve, ki je namenjena za zaznavanje zlonamerne programske opreme, katera konvencionalni antivirusni programi preprosto ne morejo zaznati, ker delujejo na osnovi že znanih vzorcev škodljive programske opreme. Natančneje se bomo osredotočili na del platforme, ki se imenuje Multivector Virtual Execution Engine, krajše MVX. Ta sistem zaznava škodljivo programsko opremo oziroma malware brez že znanih vzorcev, kar pomeni, da lahko zazna tudi Zero Day malware, kateri kot že preomenjeni standardni antivirusni programi ne bodo zaznali. Torej, kako deluje? Na kratko razloženo, vsako priponko v e-pošti, ki je namenjena prejemniku, prestreže, jo detonira v varovanem virtualnem okolju, torej VM-u, kjer spremlja vse spremembe na operacijskem sistemu in prometu, ki se generira na tem izoliranem omrežju. V primeru, da je priponka okužena z zlonamerno programsko opremo, to je poštno sporočilo zadrži in preusmeri v karanteno. V nasprotnem primeru, torej če je priponka neškodljiva, jo posreduje naprej prejemniku. V vsakem zadržanju okuženega e-poštnega sporočila sistem obvesti tako prejemnika kot tudi administratorja sistema. Slednji ima vpogled v detaljno analizo okuženega e-poštnega sporočila. Oglejmo si primer zaznane okužbe še v praksi v rešitvi Trellix Email Security iz vidika skrbnika sistema. V našem primeru bomo uporabili platformo v oblaku, obstaja pa seveda tudi on-prem rešitev. Ob sami prijavi v platformo Trellix Security Email ima skrbnik sistema pod zavihkom Alerts Advanced Threats pregled nad vsemi naprednimi grožnjami, ki jih sistem zaznal in premaknil v karanteno. Vzamimo za primer recimo tole e-poštno sporočilo in ga podrobno preučimo. Sistem je zaznal zlonamerno programsko opremo. Kot lahko vidimo, je to e-poštno sporočilo prišlo skozi različne klasične zaščite, kot so RBL, SPF, DMARC in tudi skozi klasični antivirusni program. Zaznal ga še le Trellixov APT. Poglobimo se še bolj detaljno. Pri sami detonaciji se je skreiralo več datotek. Oglejmo si podrobneje tale exe. Kot lahko vidimo, imamo tukaj zajem prometa, ki se dogaja na omrežju in operacijske sisteme, v katerih se malware detoniral. Pod Detected Malware Communications lahko vidimo, kam se je malware povezoval, da si naloži payload. Pod Operating System Changes lahko vidimo vse procese, ki so se zagnali, vključno s prvim, ki je bil Windows Explorer, omrežne povezave, ki so se dogajale v tem primeru DNS query, kot sam HTTP request za download payloada, in tudi določeni API calli, ki so se izvajali iz strani malwarea. Za vse dodatne informacije smo vam z veseljem na razpolago. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do naslednjič.